Zdravo, jaz sem Lara, prihajam iz Velenja in sem polfinalistka projekta Miss Slovenije. V tem videu vam pa predstavim delček mojega življenja in kaj jaz rada počnem. Jaz osebno imam najraje poletna jutra, kadar se zbudiš s tem lepim pogledom na morje in ta svež morski zrak. Obožujem tudi dolge sprehode ob sončnem zahodu in seveda pogledam na morje. Moje življenje vsebuje tudi veliko glasbe, zabave, druženja s prijatelji, uživanje v naravi, razni sprehodi, pikniki. Sama pa imam tudi zelo rada potovanja v različne države. To me zelo osrečuje. Zelo rada se pa tudi nastavim pred kakšen objektiv in posnamem par slik, ter jih nato objavim na Instagram. Eden mojih najljubših hobijev je pa tudi peka slaščic.